Dobrodošli, dobrodošli. Smo že pri tretjem od petih Facebook Live, zaradi tega, ker se danes ob 19, kar pomeni čez približno 45 minut, uradno začne Bogo teden, ki bo trajal vse do petka do 19. ure zvečer. Kaj vam predstavljam tokrat? Predvsem nekaj, kar je meni zelo drago, moram reči, sem vam že povedala v prvem, da vsaki Bogo od petih zelo pomeni naši družini ali meni, zaradi tega, ker jih zelo uporabljamo, vsaj enega izmed njih. In tako je v bistvu tudi tokrat, ker morala bi vam predstavljati Kupi pačuli, dobiš citrus twist, pa vam ga ne morem, zaradi tega, ker ga dejansko še nikoli ni bilo na volje, ker ni v redni prodaji in je to edini način, da ga dobimo. In vem, da bo citrus twist, če kar z njim začnem, všeč popolnoma vsem, ko obožujete citruse, torej sončno olje, ker ima noter dejansko poleg citrusov še tropsko verbeno, licejo, limonsko travo, lemongrass in še ingver, ter ingverjev izvleček in je mešanica, ki je namenjena predvsem difuzor mešanicam, tako da ga lahko dodajate recimo zelo paše k ilang-ilangu, ful paše tudi k ostalim. Tako da vsekakor pač olje, v katerem vam bom lahko več povedala, ko ga dobim v živo, trenutno lahko povem sam tisto, kar vem, čisto iz teorije in iz prakse v svojih 7 letih in kaj pričakujem. En tak začinjeni citrusni, fantastični von, ki bo res, res en tak lep dodatek za difuzor mešanice. Sem vam pa objavila že najbolj zaželene v Ameriki, difuzor mešanice z citrus twistom na svojem Instagramu, tako da si lahko pogledate tudi tam. Tisto olje, ki pa ga kupiš, da dobiš citrus twist, pa je pačuli. Pačuli je olje, ki veliko krat za marsikoga, ko ga povonja, ima presenetljiv von. Imam tudi prijateljico, se vem, da mi ne bo zamerila, če povem, ker pač njena mama ful božuje pačuli. Jaz ga tudi ful božujem in ona pravi, joj, men pa tako smrdi. V glavnem, pačuli je tako podobno kot narda, to se pravi spike nard, podobno kot vetiver, ima tak zelo zemeljski globok von. In marsikoga to začudi, ker se ve prva stvar, da je to nekaj, kar je v parfumski industriji 1A za mešanje, ko govorimo o spodnjih notah, ker imamo zgornje, bolj citrusne, srednje in spodnje in ta bolj, rekla, močan von pač spada v neki, kar da parfumu res tak svoj nor del v spodnjem delu. In jaz vam tudi moram že pokazati, zdaj dejansko na svojem blogu sem naredila prispevk o pačuliju in res, res toplo vas vabim, da se poklikate na zavsakdom.si, ga najdete v enem od zadnjih prispevkov, ker imam glede parfumske vrednosti tam full difuzor mešanic in pri eni sem lahko, oziroma parfumskih mešanic, pri eni sem lahko tudi sodelovala pri soustvarjanju sama z romunsko kolegico Joano Marginejan, kamor so najo povabili pri doTERRA Europe in sva lahko imeli čist proste roke in sva zbirali za mešanico Stronger Together, ki se lahko takole tudi v rolovno pripravite in imate še enkrat ne samo v članski skupini, ampak zdaj tudi javno na mojem blogu mešanico in kaj potrebujete za njo. Sporočilo je zelo močno, Stronger Together, namenjeno v času, v katerem se nahajamo in ena glavnih sestavin te mešanice je tudi mešanica pačuli. Boste pa od parfumskih našli tam še Venero, mešanico Afrodizijak, mešanico Moj srčni utrip, mešanico Sex Bomb, tako da vem, da vas stvari zelo zdaj mogoče lahko popeljajo predstavnostno drugem, ampak to je vse kot drugega, kot si ti, vi mislite, mogoče zdaj za romantični del, lahko tudi seveda deluje kot afrodizijak, ampak gre predvsem za olje in tukaj upam, da me vsi poslušate, ki res zelo pomaga bolj globoko kot balance, prizemljit, sploh pri tem se zelo, zelo ujame z vetiverjem, kar priporoča tudi dr. Hill. Z bergamotko lahko to skombinirate alu difuzorju, lahko to skombinirate rečeno, pa mažete na pulzne točke, kar sem že v prejšnjih videjih pokazala, ali pa preprosto, recimo tudi jaz, kaj je moja glavna stvar, kako pačuli uporabljam. Jaz sem si kupila v lekarni tako kapalko, ker je malo bolj gosto olje, zato da ga lažje doziram. In so univerzalne, tako da grejo itak na te stekleničke. In tole je na moji nočni omarci, z mano je praktično že od začetka. Tudi pri moji bližnji osebi je bila s kombinacijo z vetiverjem res krasna podpora v res najhujših trenutkih življenja. Res tako čustveno težkih. Meni pa je to olje hvaležnosti. Tako da ga imam res zelo rada, mi je zelo pri srcu.
In tudi te mešanice, ki sem jih zdaj parfumske naštevala, to ni nekaj, kar samo krasno diši, ampak res noro podpira tudi naša čustva. Tako da pačulje je nekaj, kar mogoče na prvi vonj ni nekaj, kar te, bom rekla, pozitivno preseneti, ampak ko ga ukomponiraš z ostalimi, skombiniraš z odprtimi stekleničkami, z bergamotko, recimo tako in popelješ oba dva odprta pod nos, to so pa pač res parfumske vode in te res popelje in res takoj čutiš olajšanje, sprostitev, prizemljitev, center, kaj je tisto, kar si ti in je neverjetna stvar. Jaz ga za hvaležnost največkrat rada uporabljam, da ga namažem ali rečeno na pulzne točke ali na podplate, sploh ob jutrih, včasih balance, včasih pačuli, predvsem kar mi pove nos in je, se pravim, ena od mojih najbolj čudovitih, darilnih esenc, ki pač za katero sem zelo hvaležna, da jo imamo tudi prodotteri. Tako da malo več o pačulju sem vam povedala, vem pa, da vas zdaj še zanima, če je za kakšne težave, pa za nelagodja. Ja, za napetost v glavi se odlično skombinira s poprovom meto, rečeno namažete takole. Potem, če imate težave s kožo oziroma s kakršnimi koli nelagodji, srečani z neprijetnimi kakšnimi žuželkami, zelo, zelo blaži kožo. Seveda to ni zdravilo, seveda to samo lajša težavo ali nelagodje nastala ob tem, ampak lahko vam povem, da so v Aziji in tudi v druge, odkudar pa čuli pač izvira, uporabljali to velikokrat kot lajšanje tudi pri kakšnih res neprijetnih ugrizih, ne samo letečih žuželk, ampak tudi kakšnih plazilcev. Tako da pač je res nekaj, kar ima globoko tradicijo, danes seveda pač moramo govoriti, da lajša nelagodja in težave, tako da upam, da razumete, seveda, da če je včasih potrebna medicinska pomoč, da pač se gre k tistemu, ampak vseeno olja res velikokrat olajšajo, da lahko sami varno, pač dokler pač stvar je v takem, bom rekla, območju, da lahko pač probaš in da s tem nikogar ne ogrožaš, je res fantastična podpora. Tako da pri koži, pri limfi, tako da vsekakor nekaj, kar lahko vklopite, tudi tisti, ki imate radi smardence, si lahko dodajate temu pačuli ali uporabljate v ta namen za podporo zdrave odzivnosti limfe samo pačuli. Lahko mu dodate za aromatični del ob večerih še bergamotko, zato da pač res pospešite in učinek in olepšate mogoče vonj, če vam sam ni tako prijeten, kot sam, ne, čisto samljen, da ga skombinirate s tistim, kar vam diši. Je pa res pač ena od stvari, ki jo lahko uporabljate praktično na vse tri načine, predvsem pa je v mojem življenju res prisoten kot aromatična uporaba, difuzor ali pa pač kot sem rekla, parfumski del in pa topični del, to se pravi uporaba na sami koži. Še zadnja stvar, ki vam jo lahko zaupamo pačuliju, zelo, zelo vzporeden je tudi z delovanjem, kar poznamo iz NGS-a, torej za zdravo odzivnost prebavil in lajšanje nelagodij in težav s prebavili, rečeno namažemo v popek in v smeri urinega kazalca v predel trebuha oziroma nelagodja v trebušnem predelu. Ponavljamo na 20 minut parkrat, zato da pač imamo neprekinjeno aromaterapijo oziroma seveda primerno rečeno, oziroma parkrat na dan, če je težava taka, bom rekla, ne velika, zato da si pač tudi lahko s tem pomagamo. Danes pa vsi tisti, ki gledate, da skočite v boben, eden izmed vas namreč bo prejel spet tester po svoji izbiri. In sicer povejte mi, a danes rabite lavender, torej sivko, ali rabite limono, torej lemon, ali rabite peppermint, torej poprovo meto, in zakaj? Tako da vem, da tisti, ki že uporabljate, boste izstrelili sebe, kaj danes rabite, rabite osvežitev, rabite fokus, rabite umiritev, rabite dvig energije in točno veste, katero olje je za kaj. Tisti, ki pa mogoče olj še ne uporabljate, pa samo napišite, kaj od tega, kar sem zdaj naštela, potrebujete in skočite v boben. Jaz sem vesela, da se danes praktično že čez dobre pol ure Boga začne. Vse napotke, kako lahko dodajate, imate v guides oziroma vodniki zgoraj v skupini. Kliknete, člani veste, kako v svojem LRP-ju najmodrejše, v bistvu tega tudi točke dobite, če ne vsaj od poštnine pri nakupih, ki so nad 50, pa vas še od naročila samega. Predvsem pa tisti, ki se včlanjujete,
Veste že, da pač upoštevamo prvi stik, tako da če spoznavam jaz vas z dotero, seveda se obrnete name, oziroma če imate svojo krasno mentorico, ki vas bo, ker ko se pri nekomu učlante, vas ta kot mentor spremlja tudi naprej skozi vaše dišeče popotovanje in seveda vas usmerja in vam daje, bom rekla, nasvete, tako da vam je vedno na voljo za karkoli. Tako da hvala, ker ste bili z mano, en lep pozdrav. Jaz pa sem dobila na obisk zdajle svojega najljubšega sorodnika, očeta, tako da se veselim, odhajam zdajle na kavico z njim dol, sem pa tudi lih zvrta, no, tako da lahko malo tudi vi poveste, kaj ste na ta sončen dan počeli. Jaz sem dobesedno res zvrta, še s klobukom, z rukavicami, bila pred 20 minutami, tako da sem prav vesela, da je tak bolj sončen dan. Upam, da je tudi drugi po Sloveniji. Čau in hvala, ker ste bili danes opet z nami.